Nocoj, kaj dogaja, pa gostimo izvrstno glasbenico, ki je svojim glasom obudila poezijo številnih slovenskih pesnikov. Tam gospodje z nami je Ditka. Ditka, dobro večer. Dobro večer. Živjo. Tok časa že sodeluješ s Ferijem Lanškom, da ljudje mislijo, da prekmurja. Kako je prišlo do tega sodelovanja? Ja, to se pogosto zgodi, ampak moram kar povedati, jaz sem s Koroške. Verjetno sva se tudi zato našla, ker oba prihajava iz teh obrobnih krajev. Drugače pa ja, to sodelovanje se je začelo čisto slučajno. Vedno rečemo, da je zato kriva zgodba sledilnika. Namreč moja mama Jelka je pred mnogimi leti iz ene revije izrezala Ferijev pesem Ne bodi kot drugi. In jo prilepila na ta hladilnik, rekla je, da je to ena najlepših ljubezenskih pesmi, kar jih je kdaj prebrala. In potem je bila tista poezija tam nalepljena kar nekaj let. In ko se je rodila ta ideja o glasbljanju, ko sva z očetom s tem pričela, je potem oče nekega večera šel lačen do hladilnika in začel brati to pesem. In rekel je, da je res v trenutku se utrnila ideja, šel je v domač studio, je naredil glasbo, potem sva naredila en tak demo posnetek, ga poslala Feriju. Feri se je tako odzval, bil je navdušen in kmalo potem smo se uživo srečali in čisto spontano potem začeli pravzaprav skupaj nastopati, sodelovati. Glede na to, da si veliko časa preživela s Ferijema, že kaj gučiš? Ne še. Žmetno ti je v tmici sumiča v bojti. Priznam, da še ne razumem nič kaj dobro, ne? Težko je komarje obiti v temni sobi, mislim, da to bo. Lala, no, vidiš. Uglasbila si pa tudi poezijo Toneta Pavčka, Kajeta Nakoviča, Srečka Kosovila in številne druge. Kako izbiraš poezijo, ki jo potem preliješ v glasbo? Ja, pravzaprav največkrat vzamem v roke pesniške zbirke in preprosto berem. In ko najdem tisto pravo, ki se me dotakne, potem se mi zdi, da se ideja za glasbo kar sama rodi. Nikoli ne oglasbljam na silo, če mi nekdo reče, daj v glasbi to, ne vem, če bi šlo, pač pesem moram začutiti tako. Moram nekako tudi vedeti njeno sporočilo, mora se me dotakniti na nek način, potem pa tisti akordi in melodije se rodijo. Omenila si že, da sodeluješ veliko z očetom, piše ti glasbo in pa aranžmaje. Kako je delati z očetom? A je težje, ker ne moreš ga kar odpustiti pa zamenjati, ne? Ata, jata. Bom rekla, je lepo, včasih je tudi težko. V prvi vrsti in to seveda prevladuje, je to nekaj zelo lepega. Res sem hvaležna za vse, kar je storil za mene, za mojo kariero, za vsa najina skupna ustvarjena dela. Ja, kot si že omenil, on je avtor vseh aranžmajev, glasbo, napišem jaz ali on ali skupaj. In če sem čisto odkrita, si drugačnega sodelovanja niti ne predstavljam. Začetom sva pričela, ko sem bila res otrok, stara 9 let. Takrat sem napisala svojo prvo pesem, sem jo prinesla k njemu, že takrat mi je torej pomagal. In ja, ne vem drugače, tako. Je pa malo težko včasih, ja, kot si rekel, včasih tudi pride do kakšnih, bom rekla, nestrinjanj in ker so vedno upletena čustva, je malo težje potem to povedati. Ampak vedno najdeva kompromis. Ja, ker doma imate kar eno tako malo glasbeno tovarno. Kako je pa s promocijo glasbe? Fabrka. Fabrka, ja. Oče naredi aranžmati glasbo, potem posnameta v domačem studiju, v albume izdajata v samo založbi, tako da imaš vse pod kontrolo. Ja, res je. Pravzaprav vse se dogaja v domačem okolju, tudi na koncerte, ko gremo, je z nami moja mama Jelka, ki tam pomaga. Bom rekla, da pravzaprav vse skupaj res vodiva. Kdo pa za promocijo skrbi? A pa koncerte? Ja, pravzaprav največ spet je na nama z očetom, tako da bom rekla, da sva kar multipraktika. Sva pa seveda vesela, imava tudi podporo prijateljev, ki se spoznajo na določene stvari, da priskočijo na pomoč. Tudi zdaj, ko smo ravno v času glasbeno-literarne turneje, skupaj s Ferijem Lanščkom smo pričeli in bomo do konca tega leta izpeljali še 5 koncertov glasbene poezije po Sloveniji, pa še nekaj nas čaka po novem letu. To je en tak čudovit projekt, tako da veliko dela, ampak počnemo to s srcem. A te je kdaj zanimalo, da bi naredila glih obratno, da ti napišeš poezijo, pa je nekdo drug v glasbi? To bi bilo zanimivo. Nisem o tem še razmišljala. Kadar pišem svoja besedila, ta res nekako prihaja običajno res tako iz moje duše, tako da potem tudi sama nekako najbolj vem, kakšna glasba bo tam zraven pasala. Bi bilo pa zanimivo slišati, kako bi nekdo drug začutil moje besede. A pa te zanima recimo, da bi naredil priredbo kakšnega tvojega komada?
Ja, tudi to bi bilo zanimivo. Ja, recimo, a mi vsi skupaj? Absolutno. Gremo na malo teraso. Jaz bom malo pauze vzela. Perfekt. A lahko povabim še očeta Gorazda? Absolutno. Mora biti super. Glava družine. Hvala, da si bila naša gostja. Pendo male terase. Ja. Veliko ustvarjanje energije ti želiva. In pa se vidimo že za nekaj trenutkov na mali terasi. Najlepša hvala. Se vidimo.